Danes se je za študente, med njimi okoli 18 tisoč novincev, začelo s študijsko leto. Slovenske fakultete so za bruce pripravile posebne dobrodošlice. Prvi študijski dan pa jim bodo po večini zgolj razdelili urnike, razkazali fakultete in jih seznanili z najosnovnejšimi informacijami. V veliko pomoč jim bodo v prvih dneh študija predstavniki študentskih organizacij. Pred mariborskimi fakultetami novincem delijo mape, v katerih so številni koristni nasveti ob začetku študentskega življenja. Od danes so dražje cigarete, njihova drobno prodajna cena se je v povprečju zvišala za 10 centov. Trošarina za cigarete se bo glede na junija sprejeto novelo zakona o trošarinah znova zvišala s 1. januarjem 2013. S tem želi vlada zagotoviti dodatne proračunske prihodke. Glede na pričakovanja finančnega ministrstva ob sprejemanju novele, naj bi se iz tega naslova letos v proračun steklo dodatnih 4 milijone evrov, 2013. Pa še 8 milijonov evrov. S prvim ponedeljkom v oktobru, ki je po priporočilu Združenih narodov Mednarodni dan otrok, se v Sloveniji začne teden otroka. Zvrstile se bodo številne prireditve, med njimi Vseslovenski športno-družabni festival, ki bo potekal kot zaključek akcije Veter v laseh s športom proti odvisnosti. Je pa ta teden tudi svetovni teden dojenja. Danes je Mednarodni dan starejših, letos je tudi Evropsko leto aktivnega starjana in medgeneracijske solidarnosti. V Sloveniji se delež starih 65 let ali več ustrajno povečuje. V začetku 80-ih let 20. Stoletja je znašal 10%, leta 2004 pa je po podatkih Državnega statističnega urada že presegel 15%. Prav tako se od sredine 90-ih let povečuje število starih nad 80 let in stoletnikov. Nekdani slovenski nogometni reprezentant Amir Karić razglasil osebni stečaj. Na naroku je podal tudi predlog za odpust obveznosti. Sodišče mu je ugodilo in določilo tudi preizkusno obdobje 4 let. Zadnji dan poteče 6. septembra 2016. Karić je zaposlen kot trener v NK Maribor in prejema mesečno plačo v višini 763 evrov bruto. Ob tem prejema tudi mesečno rento 360 evrov z naslova profesionalnega igranja nogometa. Še naprej bo spremenljivo do pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne padavine, deloma kot plohe in posamezne nevihte. Temperature bodo dopoldne od 10 do 15, popoldne od 16 do 22 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo delno jasno z belno oblačnostjo in večinoma suho. Zjutraj bo ponekod po nižinah megla ali nizka oblačnost. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Naslednja generacija študentov medicine v Mariboru bo študij že začela v novi stavbi. Preverili smo, kako prvi dan deluje nova okoljska cona v Mariboru. Z našo ekipo smo obiskali Sončkovo stanovanjsko skupino na Pragerskem. Bodite z nami ob 18.